Dobrodošli nazaj v mojem kanalu. Pred skoraj točno 2 leti sem posnela video o tem, kako nahraniti družino za 30 € na teden. S tem, da tistih 30 € smo res raztegnili in nam je mogoče za en dan malo zmanjkalo. Glede na to, da so zdaj cene majčkeno višje in otroci tudi majhno starejši, sem rekla, bomo pa vzeli 50 €, pa bomo videli, koliko daleč pridemo. Najprej zmeraj pregledam tele take reklame v trgovinah, kjer nakupujem, pri nas sta to Spar pa Hofer, pa pogledam kar online. Glede na to, da sem našla svinjsko pečenko v akciji pa tele piščančja stegna, sem sestavila potem jedilnik tako, da bomo spekli svinjsko pečenko z zelenjavo. En konček pečenke spravim v hladilnik za pol čez 2 dni in naredim omako za makarone, pa dam noter zelenjavo pa končke svinjske pečenke. Vmes bojo čičerikini polpeti, da bo nekaj zelenjavnega, s pirejem. Pol, kakor sem rekla, makaroni, potem četrti dan bo spet ena stročnica pa štafižol, ker imamo že makarončke. Pol bo pica, bo margarita, bo brez salame, pa bomo dali mogoče malo zelenjave, gor kakšen jajček. Potem bo pa piščančja obara, pa zato, da ne bo spet krompir ali pa pašta, bomo naredili zdrobovec moke, ker bomo itak gres tudi za večerjo ali pa zajtrk jedli. 7. dan so pa po navadi tisto, kar ostane, no. Naredila bom malo več pireja drugi dan, pa bojo iz tega nastali njoki, kar bo ostalo zelenjave, bomo pa dali v eno dobro omako. Solate zraven bojo zeljnata, zelena. Za zajtrke poleg kakšnih gresov bomo mogoče palačinke naredili. Zrelih banan in kruh. Mesene kosmiče bom kupila, tako da bomo naredili kosmiče tudi za zajtrk. Pa čokolino bom iz kosmičev, potem bomo jajčka mešali, smutije. Večerje bojo podobne, mogoče kakšna juha več. Na kruha zdajle ne bom pekla, ker vem, da nimajo vsi ne časa ne volje peči kruh, ampak bomo mogoče v tistih košarah, ke so znižani kruhi, našli dober kruh. Pišem še listek za obe trgovini in približno ceno, ke jo pričakujem. Šparu bom dodala še arašide, ne pražene, ne slane, ke je tudi dober vir maščob. Sadje pa bomo pa pomaranče pa jabolka. Tole je naš nakup. Dobili smo vse tako, kakor smo si zamislili. Margarino še zraven, ker je bilo maslo drago, zdaj gremo na budget varianto. Potem en konec sira še v Sparu budžet, je dober deal. Eno papriko, en česen, eno čebulo za okus. Kadar kuhamo z nižjim proračunom, je ful pomembno, da imamo okuse, da imamo začimbe, da uporabljamo čim več čebule, česna, če imate radi pekoč, dajte pekoč, poper, sol, jušne kocke ali pa vegeto, kar ste navajeni. Potem smo še paradižnike, tudi banane. In ker je bil račun malo manjši, sem dodala zraven še ohrovt, pa kasneje sem dodala še brstični ohrovt, ke sem ga imela doma, pa ga bom prištela zraven. Ena glava ohrovta je 1 evro, brstični je bil pa 1,29 €, mislim, ker je bil račun tak. Tulele lahko vidite vse nakupe. Najprej v Hoferju, pa potem še v Sparu in skupaj seštevek, ki je bil pač manjši kot 50 €, tako da imate zalogo, če česa zmanjka, če bi si radi še kaj kupili, dokupili,
imate še kar nekaj fore. So pa zraven bile tudi en sokec pa en zavoj piškotov pa čokolada, tako da ni vse samo sadje, zelenjava pa kosmiči pa krompir. Najprej sem zmlela nekaj, ovsenih kosmičev v tako mokasto konsistenco, majčkeno bolj grobo je kot moka, in sem spravila v posodo, zato da naredim čokolešnik ali pa da spečem kaj iz tega. Tako da to je tudi dobra varianta, taka polnovredna za nadomestek moke. Rekla sem bananin kruh. Splača se kupiti kakšne pikaste banane, ki so zelo znižane v Sparu ali pa podobnih trgovinah. Jaz imam zmrznjene, ke da ratajo ful pikaste, jih zmeraj zmrznem. In potem nekaj časa čakajo na boljše čase in odtajam, naredim bananin kruh ali pa mafine ali pa poleti zelo dober sladoled, imam pa tudi link spodaj. Jaz to delam vse tako na približno. Lahko pa poiščete recept, malo pogooglate pa uporabite kakšen recept. Jaz sem tudi v tehle receptih uporabljala olje, ke ga nisem posebej kupovala, ke pač razumem, da imamo sol, olje pa kakšen pecilni prašek pa sladkor doma. Vsi, tako noter sem pa dala tudi nekaj arašidov. V polovico sem dodala malo kakava, da je bil kakor malo en marmorni kolač. To smo imeli za malico pa mislim, da za 2 zajtrka za otroke. Tako da, se kar splača narediti. Lahko tudi brez banane, bolj tako en muffin kruh naredite iz kosmičev pa jajca, pa je tudi super. Iz polovice sem pa naredila doma čokolešnik, enkrat sem ga že delala, malo drugače, ke sem sproti mlela. Tegale sem pa kar tako na instant varianto, na zalogo naredila vaniljev cuker pa rjav cuker pa kakav. In sem zmešala s tistimi mletimi kosmiči. Sicer je pol treba v mleku ali pač hočete v vodi malo pokuhati, ker ni čisto tako kot tisti kupljeni čokolešnik ali pa čokolina. Ampak meni je okus boljši. Naslednja stvar je kosilo. Piščančja obara z drobovimi cmoki, zdrob zato, da ni skozi krompir. Tele jaz, ke pridem domov, vedno zmrznem meso. Ne vem, tako mi je bolj varno. Zelenjavo pa piščanca pa eno jušno kocko. Malo sem dala pora še, ke imam za porabiti iz skrinje, ni pa to zdaj obvezno. Pa sol, pa v ekonom loncu kuham 45 minut. Potem sem pa meso vzela ven in sem ga očistila. Nekaj sem ga spravila za kakšno omakico, za kosilo pa za večerjo smo imeli pa potem še zdrobove cmoke zraven. Ne kot žličnike, ampak prav cmoke, tako da sem skuhala po enem receptu grez. Pa potem do ohlajenega dodala jajc pa malo moke. In namesto da bi jih kuhala, sem jih rajši spekla, da so bili taki bolj čvrsti, da se niso v obari razpadli. In nasploh imam tudi kruhove cmoke rajši pečene v pečici. Probajte.
Svinjska pečenka. Sem jo tudi delala po enem receptu z interneta, z različnimi začimbami namazala, papriko, česen, origano, prilila z oljem, umasirala tole zadevo noter, potem pa popekla na ponvi. Narezala zelenjavo, tudi malo prej popekla zelenjavo in potem dala pokrito vse skupaj peči. Jaz to preverjam z unim termometrom pol za meso, kdaj kaj je, ampak če je pokrito s folijo, pustim kar malo dalj časa še, da se res razpada ta meso. Tukaj je še tale brstični ohrovt, ki sem ga dodala, ker za kaj bi šparali zelenjavo. Jušno osnovo čez polila, pokrila in that's it. Omakce sem pa še zgostila s paličnim, nekaj zelenjave pa omaku pa je bila polivka, en konec mesa sem pa spravila, pa tudi omaka je še ostala. Velikokrat jemo za večerjo juhe. Tale je bila grahova iz zmrznjenega graha, lahko tudi korenčkova, por, krompir, to so vse odlične juhe. Tudi palačinke smo spekli, pa jih namazali z domačo marmelado. Naredili smo tudi pico margarito z jajčkom, ke sem pa pozabila vse posneti, tako da tukaj je ena slikica. Močeno čičeriko sem skuhala v ekonom loncu 20 minut in namesto falafla sem se odločila za polpete. Pri tehle zelenjavnih polpetih je tako kot pri kruhovih cmokih, če hočete res dober okusen polpet, popražite prej čebulo na ponvi, pa praženo čebulo dodajte v zelenjaven polpet in je svetovna sprememba. Isto sem jih spekla v pečici, začimbe pa dodajte po želji, je to kumina janež, ali so to kari, jaz sem dala tulele malo karija in jih je kar veliko izpadalo iz ene vrečke čičerike. Sem skuhala skoraj ves krompir, res veliko krompirja v pire, ker sem vedela, da bom rabila čez 2 dni še za njoke. Ga je kar ogromno ostalo, jedli smo pa tole za sabo, pire krompir, zeljnata solata pa polpeti. Tole je ostalo še od pečenke, en konček pečenke, pa omaka, pa ena šalica grahove juhe, malo čebule pa nekaj zelenjave, tako da sem se odločila za eno tako zelenjavno omako. Pa iz pireja krompirjeve svaljke, sem jih naredila kar naslednji dan, ker nisem imela kam tistega lonca spraviti. Vse tekočine sem kar noter zlila, pa še malo vode, pa pečenko, pa se je malo skupaj pokuhalo. Za svaljke sploh ne rabite v resnici jajca, ampak okej, iz navade damo. Odločila sem se za svaljke, lahko bi tudi za njoke, pač različne oblike, kakor vam sede, otroci imajo raje tele lulčke. Lahko bi tudi na drobtinicah pol kaj za večerjo, ampak smo jih kar ocvrli pa s paradižnikovo solato pojedli. Tole je najbolj hranljiva, najbolj enostavna stvar, vzamete pločevinke, različnega fižola pa koščke paradižnika, date eno jušno kocko, krmate še sveže zelenjave zraven in skuhate. Lahko date zraven klobaso ali pač ne. Tale bo brez. Jaz sem tele njoke oziroma svaljke narezala kakor v njoke, ker jih je še veliko ostalo. Tako da sva vzela s sabo kar njoke in nisem pašte fižola kuhala, ampak je bila kar enolončnica fižolova z njoki. Pa kisla smetana pa juhica za večerjo. Ker nisem kuhala pašte fižol, imam zdaj še kar nekaj makaronov, tako da sem vzela tole juho fižolovo, ki je ostala.
malo tekočin od makaronov noter, še začinila sem dobro. Če imate kaj sirega, dajte dol, tukaj še cel lonček še kisle smetane in so odlični makaroni. Tole je jedilnik na koncu, kako je izpadel. Jedli smo ful dobro, ful raznoliko, vse je bilo pokrito in zelo priporočam, pa tudi, kakor smo videli, je zelo poceni. Česar mi pa ni ratalo posneti v vsem tem kaosu, je, da smo tudi tisto glavo ohrovta skuhali pa pojedli. Sadje smo jedli vmes za malce in arašide in sendviče iz tistih francoskih štruc, vmešana jajca, gres, kosmiče. V glavnem pojedli smo vse, nekaj malenkosti nam je še ostalo, pa tudi nekaj denarja, teh 50 evrov nam je še ostalo, da bi si lahko šli iskat, mogoče kakšen parmezan, mogoče kakšno sladkarijo več. Takole, meni se je tale teden zdel zelo uspešen, hrana nam je bila zelo všeč in upam, da komu prav pridejo tele ideje. In sem ugotovila, da če načrtuješ, če se malo časa vzame, preden se gre v trgovino, da narediš en načrt, se tudi kakšne podražitve v resnici sploh ne poznajo. Tako da upam, da vam tole pride prav in se vidimo v naslednjem. Čau.